Lepo zdrav, cenjene gledalke, spoštovani gledalci, ko vas tako lepo povabim gledanju in poslušanju oddaje z sogovornikom generalmajorom Ladislavom Lipičem, sicer pa v vlogi to pot danes predsednika Zveze veteranov vojne za Slovenijo. Lepo zdrav, Ladislav. Pozdravljeni, dobro večer želim. Kdo bi bil bolj merodajen kot vi, da spregovoriva seveda o tistih prelomnih trenutkih? Res da, skoraj da 1400 let Slovenci nekako smo v preteklost sanjali o tej samostojni Sloveniji. Udejanila se je z osamosvojitveno vojno leta 1991 in letos, se pravi dve leti kasneje, ustanovljena Zveza veteranov vojne za Slovenijo, kateri predsedujete. In letos je 30-letnica, sledi tudi svečana ali slavnostna akademija in tako naprej. Zgodba, ki bi se morali pravzaprav začeti tukaj na koncu po 30-ih letih. Ne? Morda za začetek, za uvod, Ladislav, domoljubje kot takšno, spoštovanje veteranskih organizacij, tisti, ki so nam priborili in ki smo priborili samostojnost, je dan danes nekako malo splahnila. Ne? Ali pa bova rekla, tista vzsičenost, ki smo imeli leta 1991, je pri Slovencih malo zamrla, ampak sem pa prepričan, da če bi do kakšne podobne situacije, pa ne želimo se, prišlo, da bi Slovenci znali stopiti skupaj. Ja, gotovo. Seveda, ta zgodovinski lok je bil nekako zaključen v začetku 90-ih let, to se pravi v koncu 80-ih let in v začetku 90-ih let smo z to priborjeno samostojnostjo dobili seveda tudi lastno državo in kot velikokrat povemo, iz naroda postali tudi nacija. Tisti čas je bil čas, tako kot ste rekli, čas vzhičenosti, čas ponosa, polni entuzijazma. Tako celotna civilna družba, kot seveda tudi mi, ki smo bili zaposleni v obrambnih in varnostnih strukturah, smo takrat čutili en zanos, ki nas je pravzaprav držal po konci, če lahko tako povem. Kajti že v začetku 90-ih let po tistem poskusu odzema orožja teritorialni obrambi, ki pa ni uspel, smo vedeli, da gre cel ta proces, politični proces v smeri, da bo potrebno to novo nastalo državo seveda braniti tudi z orožjem. In tako se je potem tudi zgodilo. Preprečitev oddaje orožja kot prvi tak znak in na to seveda vse ostalo, kar je sledilo, oblikovanje te naše vojaške, tajne vojaško, če hočete, varnostne organizacije, ki je bila ustanovljena na podlagi, informirana na podlagi zakona o obrambi in seveda, ki je opredeljeval tudi vlogo narodne zaščite, tako je ta organizacija tudi bila v začetku poimenovana. No, kasneje se je pa bila preimenovana oziroma poimenovana kot manevrska struktura narodne zaščite in je opravila zelo pomembno vlogo v tistem kratkem obdobju, ko je bila linija vodenja poveljevanja med takratnim republiškim štabom in pa pokrajinskimi štabi nekako pretrgana. Je pa ves čas ta linija delovala od pokrajinskih do občinskih štabov. Sledilo je potem imenovanje novega republiškega štaba, plebiscit in seveda ostali dogodki v začetku leta 1991, vključno potem z pekerskimi dogodki in pa na koncu s samo vojno za Slovenijo. Kot aktivni udeleženec, kot tudi nosilec spominske značke, ne, manevrske strukture, se pravi zelo zaslužen, čas ni bil enostaven. Vse iz vidika, tudi jaz se ga spomnim, ampak vi, ki ste bili na položaj, vi, ki ste odgovarjali, pravzaprav imeli odgovornost v svojih rokah, ni bilo enostavno, niti preprosto. Predvsem to ni bilo preprosto, kajti morali smo opravljati nekako naloge, ki so takrat bile, rekel, legalne in tudi naloge, ki so bile nelegalne po takratnih zakonih. In to smo dobro opravili. Jaz sem ponosen na tisti čas tu v Pomurju. Nismo imeli nobenih sporov, nobenih
težav v medsebojnem komuniciranju. Imeli smo tudi vodstvo, ki je to izredno učinkovito in predvsem strokovno izpeljalo in danes smo lahko ponosni na tisti čas, obdobje tako narodne zaščite, kot se tudi obdobje osamosvojitvene vojne. In še posebej, ker je nekako Pomurje ali pa predvsem pa Prekmurje ostalo popolnoma obranjeno. Tako kot seveda tudi ostale pokrajine v smislu učinkovitosti enot, tako teritorialne obrambe kot milice. Ob podpori seveda celotne družbe. To sem hotel reči, ne? Družba se je odzvala, že referendum je pokazal, kaj si mislimo, kaj si želimo, ne? Potem pa verjetno tudi odziv v obrambo domovine ni bil vprašljiv, ne, na zadnje. In prav ti, ki ste tukaj branili, ste seveda se povezali v Zvezo veteranov vojne za Slovenijo. Na njo smo državljani zelo ponosni. Ne, na zadnje, takrat v teh težkih časih, v odločilnih trenutkih, se nismo spraševali, nišče se ni spraševal, si član te opcije, si te opcije, si ali ni, bili smo vsi domovinsko usmerjeni in to je pravzaprav odlika tudi vaše zveze vojne veteranov za Slovenijo, ne? Veteranov vojne za Slovenijo, da ste apolitična organizacija. Ja, izhajajoč iz rezultatov plebiscita, lahko rečem, da je to za nas bil nekako moralni ukaz za to, da smo pripravljeni seveda tudi z orožjem braniti to državo in je bila ta država tudi uspešno obranjena. No, dve leti kasneje, 1993. je potem bila ustanovljena, takrat se je imenovalo Združenje veteranov vojne za Slovenijo, ki se je potem leta 2000 nekako po ponovni obravnavi na glavnem zboru preimenovala v Zvezo veteranov vojne za Slovenijo, tako kot je to še danes in ima 57 območnih združenj, ki delujejo v okviru Zveze. In ja, posebej smo ponosni prvič na opravljeno delo, drugič pa to, da se nismo podredili nobeni politični opciji. To se mi zdi izredno pomembno. Ne glede na stanje veteranov v slovenski družbi, o tem bova verjetno tudi kaj lahko rekla. In jaz vedno poudarjam to, da ne smemo biti kakršenkoli podaljšek katerekoli politične opcije in še manj seveda stranke. Kajti, če bomo storili to, potem veterani ne bomo to, za kar smo pravzaprav tudi namenjeni. Ne? In hote ali nehote, postaneš potem orodje neke politične opcije, še bolj pa politične stranke. Mi takšne primere poznamo in temu se seveda izogibamo. Usmeritev, o kateri bom seveda v današnji slavnostni akademiji tudi govoril, je to, da želimo nadaljevati to pot in še bolj jasno povedati, da želimo biti politično nepristranski. Ne moremo govoriti o nepolitičnosti, kajti vsak človek je že vendarle sam po sebi politično bitje, ampak politična nepristranskost za naš obstoj je pa nujna. Dobite velik obisk, ne, oziroma visok obisk, bomo rekla, ne, mislim, da bo predsednica prav tako spregovorila, govornica, sicer pa boste vi kot predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo seveda imeli glavno besedo. Kaj boste članicam, članom namenili, kaj bi želeli povedati o teh 30-ih letih, brško ne boste malce pogledali v preteklost, pa tudi verjetno o prihodnosti te zveze? Gotovo bom tudi sam nekaj povedal in v svojem pozdravnem nagovoru seveda izpostavil to, o čemer govorite, vendar glavno besedo bo imela slavnostna govornica, to je predsednica republike in pa istočasno vrhovna poveljnica. Jaz bom sam v svojem nagovoru nakratko orisal to prehojeno pot veteranske organizacije oziroma naše zveze, opisal
njeno temeljno poslanstvo in seveda spregovoril tudi o nekaterih nalogah za prihodnje. In še enkrat bom ponovil to, kar se mi zdi pomembno. Namreč politična nepristranskost v tem trenutku in tudi prihodnje ne bo pomenila tudi kakršnokoli politično pasivizacijo naše organizacije, še manj pa, da ne bi jasno izrazili svoje mnenje o načinu vodenja države, predvsem pa o njenih stranpoteh, seveda pa izpostavila tudi vse pozitivne dosežke in pa tudi pozitivno smer, v katero se bo, s katero bo ta država tudi nadaljevala. In recimo, če govorimo o teh stranpoteh, je kar veliko tega, na kar moramo opozoriti, kajti, če se spomnimo iz uvoda tudi vašega, ko smo rekli, da bomo živeli v državi, ki bo boljša, kot je bila tista, v kateri smo živeli do leta 1991, da smo bili takrat polni entuzijazma, pozitivne energije, samoinicijative, zavedali smo se zgodovinskega obdobja in zgodovinske vloge in seveda bili tudi samozavestni. To, kar danes manjka. In vedno poudarjam, da je ta samozavest in pa zaupanje tisto, kar je potrebno izboljšati. Istočasno seveda moramo poudariti zelo pozitivne dosežke, ki so ustvarjeni v tem obdobju. Ne nazadnje že to, da smo postali samostojni, da smo članice pomembnih evropskih združenj, da smo člani Združenih narodov, v prihodnjem letu celo s posebno vlogo kot nestalna članica varnostnega sveta. In seveda to je tisto, kar ne smemo zanemariti in reči in zamahniti z roko, da seveda nič ni bilo doseženo. Ne, nasprotno, bilo je, ampak, in če ne bi bilo tega ampak, bi lahko bili zelo zadovoljni. No, seveda, treba misliti na prihodnost tudi iz tega vidika, da vendarle osnova je to, da imamo mir, da imamo svobodo, ne nazadnje, na robu Evrope imamo v tem času, v teh letih vojno, kar ni ponos Evropi pa civiliziranemu svetu. Sploh ne, ne. Ampak to je eno od takšnih opozoril, na katero verjetno tudi vi v zvezi opozarjate, da je treba pač s pametno, trezno glavo voditi politiko tudi v prihodnje. Gotovo. Mi smo že takoj po začetku te vojne v posebni izjavi poudarili, da se v mednarodni skupnosti spori ne rešujejo z orožjem, z silo, ampak z pogovori in z vsemi ostalimi mirnimi sredstvi. In to poudarjamo tudi danes. In sedaj, po več kot letu dni vojne, seveda je to še kako potrebno. Včasih imamo občutek, da govoriti o miru danes ni preveč priljubljeno. Ravno zaradi reakcije celotne Evrope in pa tudi sveta, če hočete, na to vojno, vendar brez tega, da bi se sedli za mizo in se začeli pogovarjati, ni prihodnosti. Ne samo Evrope, ampak lahko rečem sedaj, ko so te grožnje tudi z jedrskim orožjem prisotne in z vsemi drugimi načini sodobnega bojevanja, da je ta nevarnost zelo realna. In seveda človeštvo, posebej pa politika, za svojo diplomacijo, diplomatskimi službami, mora vložiti vse napore, da prepreči takšen črn scenarij. Kot predsednik, dolgoletni predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, ene od, jaz bi rekel takole, z največjim ugledom tudi nikšne afere, nikoli ni bilo slišati v 30-ih letih, ne, se znate pogovoriti, ne, domeniti tudi, če so kakšne težavice. Ne. Imate kot predsednik občutek, tudi vaše članice in člani, da imate pravo mesto v družbi, da država vendarle je vam namenila mesto, tudi drugače, v družbi, ali pa se kdaj počutili morda, ne bom rekel zapostavljeni, ampak morda malce odmaknjeni?
Počutimo se tako, kot se počutijo vse organizacije te naše civilne družbe. Res je, da je država zagotovila nek delež sofinanciranja našega delovanja, vendar osebno mislim, da samo to ni dovolj. Ne govorim o finančni podpori, govorim o vsem drugem, kar bi morali voditelji države, ne glede katera vlada je, bolje razumeti. Morali bi razumeti, da je spoštovanje veteranov tisto temeljno, skozi kar prikazujejo tudi odnos, svoj odnos do celotne nacionalne zgodovine. Ne samo do veteranov. To je pri tem umanjkalo. To, da se vsako leto dvakrat, trikrat spomnijo in v svojih pogovorih izrazijo vso spoštovanje tistemu času in pa tistim, kateri smo takrat z orožjem branili to novo ustanovljeno državo, ni tisto, za kar bi lahko rekli, da je to dovolj. Ne. Mislim, da je potreben drugačen pristop, da je potrebno te ljudi, ki so takrat osamosvajali Slovenijo, mladim predstaviti kot ljudi, ki so bili pripravljeni takrat žrtvovati tudi življenja, če je bilo potrebno. Mladi to razumejo, samo če jim to na ustrezen način, tudi ustrezne osebnosti to pojasnijo. Kajti ponekod je veteranstvo popolnoma drugače razumljeno. Res je, da je pri nas potem zelo površen, včasih omalovažujoč izgovor, ja pa saj je bilo samo 10 dni. Ja. Ni važno, ali je bilo 10 dni, ali je bil en dan, ali so bila leta. Važno je, da je malo število žrtev, da je cilj obraniti državo dosežen z malo žrtvami, z malo gospodarske škode, vendar pa o pomoči in pa o podpori celotnega naroda je to uresničeno. In zato je prav, da o tem govorimo, da je izkazano tudi določeno spoštovanje, kajti to je zgled tudi za mlade generacije, da bo, če bo potrebno, tudi sami ravnali enako. Ne pa, da kažemo za svojim odnosom do vojnih veteranov nekoliko površen odnos in nekako prikazujemo kot nekakšen nepotreben strošek. To se ni prav. Nimate privilegijev, da bi neki strošek državi nalagali? Ne, ne, niti privilegijev nimajo. V enem obdobju, po tistem znamenitem ZUJF-u, so nam vzeli pravzaprav, oziroma veteranom so vzeli vse. Tako da smo šele po 6 letih uspeli vrniti nazaj vsaj del tistega, kar je bilo takrat odvzeto, in govoriti o kakšnih pomembnih bonitetah je nesmisel, celo omalovažujoče je, ko nas prikazujejo, češ, se pa imate zastonj avtobusne prevoze, to imamo tudi kot upokojenci, vsi ostali. Točno tako. Tako da te stvari so moteče, te stvari veterane tudi žalijo in jaz se sprašujem, res se sprašujem, kako bi bilo to obdobje, in ne samo obdobje osamosvajanja, tudi druga zgodovinska obdobja, predstavljena javnosti, če ne bi bilo teh organizacij. Ukinili so praznovanja na način, da šele vsako 5. leto država praznuje nekatere praznike. Tako je. Vse ostalo bi lahko mirno odmislili in nihče o tem ne bi niti govoril. Vse ostala leta pa mi, veterani in pa seveda tudi druge domoljubne organizacije nekako organiziramo in velik del denarja dajemo nazaj državi, ki ga dobimo ravno zato, da ohranjamo ta spomin. Tukaj bova se pomudila tudi pri eni stvari, ko sem leto spremljal Sobro, ta sejem v Gornji Radgoni, je bilo eno predavanje oziroma kako pravzaprav tudi več vloge o tej zgodovinskem dogodku dati v osnovne šole in srednje šole. Poklicali so učitelje, poklicali so ravnatelje in jim predstavili, zdi se mi, da tudi tu na tem področju, v šolstvo, pa ne bom kritičen, ker nimam pravice biti, je premalo zgodovinski dejstvo predočeno mladi. In če mladi ne bodo vedeli,
pa če se ne bodo povabili člani vaše zveze, da iz prve roke izvedo, pravzaprav se mi zdi, celo je bilo, eden je dal izjavo, ja, to je v zadnjem razredu osnovne šole, zadnji teden, tema snov, ko so že vsi z mislimi na počitnice, ne vem, res morda bi tu trebalo razmisliti. Jaz sem v stari domovini, bom rekel, sem hodil v šolo, mi smo določene stvari morali vedeti več ali manj na pamet, ne, ki smo sedaj seveda pozabili, ne, od odločilnih bitk, od ofenzive, druge svetovne vojne, tako naprej, ne samo v takratni Jugoslaviji, ampak tudi drugod. Zdaj se mi zdi, da mladina bistveno premalo ve o tem trenutku. Gotovo, gotovo, vendar pa seveda ne smemo biti krivični. Tisto, kar izobraževalni sistem zagotavlja, je nekaj, kar seveda ohranja pri življenju to vedenje. Ni pa seveda dovolj. Zaradi tega vlagamo izredno velike napore ravno v delo z mladimi in recimo Pomurje je izredno dober primer tega početja in tu moram izpostaviti to koordinacijo veteranskih in domoljubnih organizacij Pomurja, kjer se res trudijo in organizirajo tudi takšne dogodke, kot je bil ta v Gornji Radgoni. Imamo tudi primere v drugih krajih Slovenije, kjer smo zelo uspešni na tem področju in trudimo se vsi skupaj, da to popravimo, izboljšamo. Število ur, ki je na razpolago v tem predmetu etike in zgodovine, je tolikšno, da lahko najdejo primeren obseg tega, mi smo pa pripravljeni kadarkoli tudi sodelovati. V začetku je bil in verjetno je še prisoten na nek način, ne bom rekel strah, neki pomisleki učiteljskega zbora, češ, to bo spet neka politična zgodba in smo uspeli prepričati, da temu ni tako. Nimamo namena govoriti o politiki, posebej ne o strankarski, in tako se to tudi stopnjuje k bolj pozitivnemu zaključku. In še vendar pa, če se sedaj vrneva na bom rekel, tudi na našo vlogo v širši družbi, je pa seveda prav, da govorimo in podamo, imamo in podamo tudi svoje mnenje. Ja, kdo drugi pa bi imel to večjo moralno pravico in dolžnost, da govori o tem. Danes je idealen čas za to, da opozorimo na nekatere stranpoti te družbe in to bomo seveda tudi počeli. Zadnji primer teh ujm v Sloveniji je izredna priložnost, da opozorimo tudi na pretekle napake, katere pa seveda nihče nekako ne sankcionira, niti politično, niti drugače. In danes samo poslušamo, da bi v desetih ali dneh ali enem mesecu morali rešiti tisto, kar je bilo nerešeno 30 let, pa se je dajalo izredno veliko sredstev. Nihče se ne vpraša, kje so pa ta sredstva, kdo je to dobil. Ampak pustimo seveda preteklost preteklosti, govorimo samo o prihodnosti. Ja, seveda, o prihodnosti je lažje govoriti in pustiti vse tisto, kar je na podlagi napačnih političnih odločitev seveda bilo storjeno tako, da danes so ljudje doživeli pač to, kar doživljajo. In namesto, da bi se tudi na lokalnih ravneh nekako zavzeli za to, da bodo delali drugače, sedaj vsi čakajo na zelo hitro pomoč države. To je pa nemogoče uresničiti. Ampak ne gre samo za to, gre za velike silne milijarde, če hočete, ki so izginile v tej državi, govorimo pa o nekaj tisočih in iz tega delamo afere, pustimo pa, da vse te velike zgodbe na nek način gredo v pozabo.
pometamo pod preprogo. Tako, to je nekakšno, jaz sem o tem govoril, kot neka kultura pometanja pod preprogo. To se je uveljavilo in tudi tisti politiki, ki so bili in so verjetno še tudi danes na pomembnih dožnostih, seveda o težavah ne govorijo, pač pa govorijo samo o dosežkih, kažejo s prstom eden na drugega, ne, in prav moram reči, da zelo težavno je preživljati to, ko poslušaš iste ljudi, ki so še pred leti financirali in odlivali denar v neke projekte, danes se sprenevedajo in sprašujejo, kam gre ta denar danes. Predvsem zato, ker je namenjen civilno-družbenim organizacijam. Ampak nobena pametna politika se ne bi smela odreči civilnim družbenim gibanjem in pa tem organizacijam, kajti oni so tisti, ki kažejo tudi na napake. In na podlagi tega seveda tudi vsaka pametna politika to tudi lahko spreminja oziroma se odloča, da bodo vsi načrti in pa vse ostalo tekli pošteno, tako kot je to potrebno. Ne morejo ljudje plačevati vsega. Trgovci se tožijo, da imajo premalo, so popolnoma izčrpani, nekateri so že sedaj izgoreli, trgovski centri pa rastejo kot gobe po dežju. Seveda je vse to treba plačati in potem se ljudje sprašujemo, ja, odkot pa potem denar za vse to. Ko govorijo o zaslužkih, seveda nihče ne noče povedati, kakšna je povprečna marža, ki jo, s katero delajo in skratka, da ne zaide. Da ne bova trgovcev ja, samo. Da ne bova samo tja, ta kazala s prstom. To so anomalije, ki niso potrebne, ne bi smele biti, ampak mislim, da se celotna družba mora potruditi in vložiti napor v to, da se izbriše enačaj med lažjo in med resnico. Ta enačaj je izredno močno prisoten že leta in če tega ne bomo storili, ampak to je proces, ki bo verjetno trajal, kajti to je vsajeno kar nekaj časa že v tej družbi, in je to težavna naloga, ki pa je ravno pred vsemi nami. Ne? Tudi pred veterani, tudi pred drugimi domoljubnimi organizacijami in tu nas čaka pomembno delo. Všeč mi je zaradi vaše neutralnosti in tega, da kdaj pa kdaj družbe podržite ogledalo, ne, se pogleda, ne, oziroma politikom, ki pač so odgovorni za trenutno stanje. Morda še nekaj, ko ste dejali, Ladislav Lipič, da včasih vas malce pozabijo, zdi se mi pa tudi, da ni v Sloveniji bilo dovolj narejeno, da do spoštovanja simbolov slovenstva. Zastava, grb, svoj čas se spomnim, je to bilo ena svetinja, kot radi rečemo, ne? V nekaterih državah je to še zmeraj nekako vrh vsega. Zdaj se včasih po praznikih državnih, takšnih in drugačnih, sprehodim včasih po mestu, pa drugod, tu pa tam kakšna zastava visi, ne. Dobro, grbi so v šolah in tako naprej, ne. Ampak se mi zdi, da največ zastav vidimo na kakšnih športnih prireditvah, ko spremljamo športnike, da pa bi pokazali neko euforijo iz leta 91, pa zastavo dali na prag, ko je praznik, pa se mi zdi, da je to malce takole se razvodnelo. Ja, jaz imam občutek, da vse jemljamo preveč euforično. Mm-hmm. In v tej euforiji je tisto temeljno spoznanje, kaj je zastava, kaj je grb, kaj je himna, se nekako razvodeni in včasih z tem, da izvajamo himno na neprimernih krajih in v neprimernem času, seveda samo stanje poslabšuje. Jaz sem absolutno prepričan v to, kar govorite, premalo je tega. Mi v naši organizaciji imamo praporje, katere predstavnik vsake organizacije prinaša na proslave, svečanosti in za njimi ravnamo spoštljivo, tako kot se z takšnimi simboli tudi ravna. In enako tudi z zastavami,
In seveda tudi država mora nekaj narediti za to, da bo to stanje se začelo spreminjati. Ne morejo civilno-družbene organizacije in pa tudi seveda veteranske organizacije delati tisto, kar bi morala država narediti. Že tako in tako delamo veliko tega, kar smo pričakovali od države. In zaradi tega je to nastavljanje ogledala pomembno. So spoštljivostjo seveda do vaše zveze, veteranov vojne za Slovenijo, tudi ostalih območij, kot ste dejali, koliko jih je, vam ob tej priložnosti slavite 30-letnico, seveda vam kot predsedniku zveze in seveda vsem članicam in članom misleč do tistega zadnjega, seveda iskreno čestitam. Hvala za vse, kar ste postorili v imenu vseh naših gledalk in gledalcev. S spoštljivostjo bo ta oddaja verjetno tudi spremljana in naj jo bodo spremljali tudi mladi, ki bodo izvedeli brško ne nekaj ali pa bo koga zanimalo, da bomo lažje otrli pot tisto, ki jo vaša zveza veteranov vojne za Slovenijo mora imeti v tej današnji družbi. Ja, hvala lepa. Jaz sem prepričan, da bodo tudi tisti naši člani, ki bodo to videli in pa seveda oni imajo priložnost to večkrat slišati tudi iz mojih ust neposredno, veseli tega, da bo to predstavljeno tudi širši slovenski javnosti in jaz upam, da bodo naslednja leta za to organizacijo tudi uspešna in da bodo veterani to svoje temeljno poslanstvo tudi v prihodnje opravljali tako, kot so jo vsa ta minula leta, vseh teh 30 minulih let. Ladislav Lipič, predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, lepa hvala za obisk, za tale pogovor. Vam, cenjene gledalke in gledalci, pa če ste bili udeleženci, če ste bili aktivni ali ne v osamosvojitveni vojni, predvsem pa mladi, spoštujte spomin na našo preteklost, na mejnike, ki nas so naredili, kot je dejal Ladislav Lipič, za nacijo, narod smo bili poprej. Hvala za vašo pozornost in do naslednje oddaje. Srečno.